Ali veš, da sta cink in vitamin D najpomembnejša elementa, da se tvoje telo lahko učinkovito brani pred napadi virusov in da hkrati ta dva elementa najpogosteje primanjkujeta? To je dobra in slaba informacija. Zakaj slaba? Zaradi tega, ker če nam nekaj primanjkuje, vsekakor to ni dobro. Dobra pa zaradi tega, ker lahko to spremenimo. Kako pa? Se pravi, jaz sem tukaj sestavil en paket izdelkov, ampak bom na kratko prvo povedal o vitaminu D. Vitamin D je tisti vitamin, ki ga naše telo lahko tvori samo pod vplivom ultravioličnih žarkov. Ampak, ker večji del leta nismo izpostavljeni za dostni količini ultravioličnega sevanja, kaj šele z celim telesom, kolikor je priporočljivo, mora pa biti tudi dovolj močen UV indeks, nam enostavno vitamina D primanjkuje. In edini način, da zvišamo raven vitamina D v krvi je, tako da ga dodamo. In večina ljudi potrebuje nekje 2 do 4 tisoč enot vitamina D dnevno, zato da doseže tisto optimalno raven. Vsekakor tu in tam smiselno preveriti iz krvi, kakšno je stanje. Cink, mineral, ki prav tako zelo pogosto primanjkuje in če nam ga primanjkuje, naše telo ne opravlja dobro procesov regeneracije DNK-ja, poškodbe tetiv, pa ena izmed ključnih funkcij, dobro delujoč obrambni sistem pred infekcijami. In cink se najbolje absorbira na tešče. Če ga prenesete, ga vzamite na tešče, če vam bo slabo, ga vzamite s hrano. Jaz ga zjutraj spijem še z zelenim čajem, ker to še poveča absorpcijo, tako da pač poskusite. In še nekaj, ne ga predozirati v enkratnem odmerku, spravi, če želite povečati dozo, jo razdelite na več manjših. In v paketu, ki ga imam tu pred sam, spravi paket odpornost, sem dodal cink, vitamin D, vsem dobro poznan vitamin C, mikroniziran v prahu, se pravi vitamin C, tako vemo, da je ključen za obrambo telesa pred infekcijami in premium proflora. Zakaj premium proflora? Zaradi tega, ker imajo probiotiki dokazano delovanje na zmanjšano tveganje okužb zgornjih dihal in obenem pozitiven vpliv na imunski sistem. Tako da to vse skupaj, super paket, ki vam bo sigurno všeč, tako da to je to ena kratka razlaga.